dobro jutro, počakamo še nekaj trenutkov, da se nas še nekaj nabere. Tisti, ki ste na liniji, trenutno nas je 12, pa mogoče se je kdo prebral. Izziv današnjega jutra je prižgati kamero in obdržati prižgano kamero do konca jutranjega prebujanja. Hvala Simona, ker si trenutno poleg mene edina, ki ima prižgano kamero. Torej spodbujam še ostale, dajmo prižgati kamere. Začnemo čez nekaj minut. Dobro jutro, dober dan, lepo pozdravljeni.
Danes je 7. september, oziroma 7. dan meseca Kimovca. Zakaj je Kimovec, sem razložil na včerajšnjem jutranjem prebujanju. Zdaj ne vem, koliko tisti, ki ste trenutno prisotni, 16 nas je ta moment, preberete, kaj je napisano v vabilu na Telegramu, pa tudi tukajle v četu sem pripisal. Challenge oziroma izziv današnjega jutra je prižgati in ohraniti prižgano kamero do konca jutranjega vrtiljaka. Tole, čemur boste pričal naslednje pol ure, pa je tako, kot rad rečem, jutrani vrtiljak z mavrico modrih misli, zelenih nesmislov in rdečih strasti. Zaradi tega, ker ste pridni in dovolj korajžni ta moment, trenutno lepo pozdravljam Vida, Simona, Lucijo Gošnik, Andreja Zidarja in Alenko. Vi imate trenutno prižgane kamere, tudi ostale spodbujam, da kamere prižgete, tako da bom videl, komu govorim, da ne bo govoril tja v prazno. Zdaj le si bomo vzeli 10 minut za zapisovanje jutranjih hvaležnosti, potem pa, tako kot smo vajeni, s programom naprej. Povedal bom nekaj zanimivosti iz preteklosti, ki so se zgodile na današnji dan, potem pa seveda epizoda Kremenčkovih, še kakšna modra misel in štart v nov dan. Gremo z hvaležnostmi. Pastirče mlado in milo, kaj si se tako stužilo? Pastirče mlado in milo, kaj si se tako stužilo? Pastirče mlado in milo, kaj si se tako stužilo?
is the place I want to live. Oh, you.
Ko je bila pa tale lepa, se strinjate, vidim, da je Ani bila všeč, vidim tudi nekaj ostalih nasmejanih obrazov. Tole je bilo Cvetje v jeseni iz legendarnega filma iz leta 1970 in kdo ve koliko. Predstavljam si, da je takrat enkrat bil posnet, če kdo ve bolje od mene, bom seveda popravka vesel. V glavnih vlogah sta bila Milena Zupančič in Polde Bibič. Cvetje v jeseni, torej, dajmo se še za nekaj trenutkov pomoditi pri 7. septembru, tako kot sem obljubil. 7. septembra v preteklosti so se zgodili naključno izbrani naslednji dogodki. Seveda jih je bistveno več, ampak ti so mi padli v oči, ko sem se pripravljal na jutranje prebujanje. Leta 1902 so na današnji dan v Avstraliji razglasili dan ponižnosti. Vsa dežela je tisti dan preživela v molitvi za dež. Se je strašna suša pobijala živino in ljudi. Se pravi, lahko potegnemo vzporednice z današnjimi časi. Dež pa so očitno priklicali, se je začel padati 10. septembra istega leta, torej 3 dni kasneje. Leto kasneje, leta 1903, so v Ameriki ustanovili Federacijo ameriških motociklistov. Nisem prepričan, da je leta 1903 kdo v Sloveniji že imel motocikl, ampak mogoče pa, od tega se seveda ne moram spomniti. Leta 1923 na današnji dan so na Dunaju ustanovili organizacijo za lovljenje kurjih tatov, imenuje se in se je takrat že imenovala Interpol. Leta 1940 je na današnji dan glavno mesto Velike Britanije, London, doletelo prvo v nizu 57 zaporednih bombardiranj strani nacistov, torej bitka, ki se je kasneje prijelo ime bitka za Anglijo, na današnji dan prva od 57 zaporednih bombardiranj. Zdaj bomo preskočili nekaj let in malo temu zamenjali. Leta 2006 so na današnji dan na filmskem festivalu v Torontu premierno prikazali film z naslovom Borat in s podnaslovom Cultural Learnings of America for Make Benefit Glorious Nation of Kazakhstan. Ja, takle imamo, se veste, kako je rekel, jak še imaš. Leta 2019, ko smo ravno pri filmih, na današnji dan je Zlatega leva na Beneškem filmskem festivalu osvojil film The Joker z Joaquinom Phoenixom v glavni vlogi. Ne vem, če ste si ta film ogledali. Dajte mi mogoče malo komentirati, kdo je videl ta film The Joker. Vem, da obstaja več filmov s tem ali s podobnim naslovom. V tem je igral Joaquin Phoenix. Torej, gre za psihološko dramo, ki je vzbudila zelo mešane občutke pri gledalcih. Nekateri so trdili, da je film fantastičen in drugi so trdili, da je film popolnoma brezvezen in brez smisla. Jaz spadam v prvo skupino med tiste, ki jim je bil film izredno všeč, psihološka drama o tem, kako se lahko podrejo tudi najbolj srčni ljudje. A veste, to je tako nekako, kakor občutke vzbudijo vampi, nekateri jih obožujejo, drugi jih pa tudi povohati ne morejo. Ne? Pa bližen tak je bil ta film. Nobenega odgovora še nisem dobil, ne vem torej, če je kdo videl ta film. Prav tako nihče na novo ni prižgal kamere, še enkrat mogoče ponovim challenge današnjega dne. Prižigamo kamere in jih skušamo ohranjati prižgane do konca jutranjega prebujanja. Zdaj, danes je tako kot običajno ob sredah spet na vrsti epizoda Kremenčkovih The Flintstones. Danes bomo govorili o aventurinu. Aventurin je takle zelen kamen, to je v neobdelani obliki, upam, da ga dobro vidite. Imam tudi takega v obdelani obliki, to pa zgleda takole, torej tole je isti kamen, eden je v izbrušeni in eden je v obliki, kakršnega najdemo v naravi.
Torej, zeleni avanturin je kremenčev agregat, tako kot vidite, svetlo do temno zelene barve. V sebi ima tudi nekaj pirita, o piritu sem v preteklosti že govoril. Takle avanturin uvrščamo med najpomembnejše kristale za pritegovanje blaginje. Najbolj učinkovit je na področju srčne čakre, saj spodbuja pritok ljubezni in to seveda ne more biti narobe. Ima zelo nežno in tolažilno vibracijo. Poznan je kot eden najbolj zdravilnih kamnov. Blagodejno učinkuje pri težavah s srcem, ščiti pred srčnim infarktom in tudi arteriosklerozo, ki je valjda s tem povezana. Takle aventurin stimulira sanje in čisti blokade. Pomaga pri težavah z očmi, jih pomirja ter blaži bolečino in vnetja. Učinkovit je pri kroničnem glavobolu, migrenah, znižuje holesterol in uravnava krvni obtok ter spodbuja presnovo. Pomaga, kot sem rekel, pri nespečnosti, odpravlja bolezni pljuč, krepi živčni sistem in lajša bolečine v sklepih. Tole je odličen kamen tudi za hujšanje. Zdaj lahko vam zaupam tudi recept. Če ste se odločili hujšati, imate valjda po vašem mnenju previsoko težo, preveliko težo in če imate preveliko težo in če hujšate, potem vas valjda prej ali slej napade lakota. No, ko vas napade lakota, vzemite zeleni aventurin in z vso močjo ugriznite vanga. V tem primeru vas bo lakota za nekaj časa garantiram minila in boste shujšali. To je moj recept, tega ne verjeti na besedo, lahko pa seveda preizkuste in mi pol napišete rezultate. Gremo dalje. Zeleni aventurin ima nežno in tolažilno vibracijo, prinaša sproščenost in umirjenost in ga lahko uporabljamo pri meditaciji. Uspešno zdravi bolezni kože, alergije in akne. Vodo, v katero položimo aventurin, pa lahko uporabimo za umivanje las, saj preprečuje prhljaj in izpadanje las. Kar se tega tiče, je pri meni tale aventurin mal neuporaben oziroma je svoje najboljše čase že zamudil. Zeleni aventurin prinaša radost do življenja in nas umirja, uravnoveša, stabilizira ter blaži prekomerne čustvene reakcije, recimo jezo in bes. To nam pride prav pri kakšnem izgubljenem trejdu, recimo. Ali pa če nas kdo razjezi. Ne? Vrača nam notranjo moč in blaženost, miru, odpravlja stres in nemir ter psihične probleme. Takle aventurin prežene skrbi in potrtost, razbremeni nas je cljanja in hude nervoze, poglejte kako umirjeno in tako, če govorim jaz. Prinaša razumevanje o tem, kaj je resničen vzrok nekaterih stvari, pomirja jezo in razdraženost, ureja rast od rojstva do 7. leta starosti. Pri otrocih spodbuja čut za odgovornost in resnost glede šolskih obveznosti, najstnike pa umirja in jim prinaša ravnovesje ter stabilnost. Torej, če ima kdo od vas doma kakšnega najstnika, seveda je puberteta zahtevna, predlagam, da mu uvalite nekam na skrivaj kakšen takle obdelan aventurinček, pa pri tem dam na svet ne ga dati tja, kamor otroci običajno skrivajo cigarete, ker tam ga bodo najprej našli in jim pol ne bo nič jasno. Tako da nekam in ga skrite, mogoče v sobo, mogoče kam drugam, v kakšen žep, ne vem, in vam bo pomagal pri tem, kako obvladovati torej pubertetnike. Ne? Kot sem rekel, prinaša ravnovesje ter stabilnost. Takle kamen, takle aventurin ne pozabite vzeti sabo, ko se boste namenili plačati račune v primeru, recimo, ali pa v primeru, da se boste znašli v slabi finančni situaciji in tudi meni tu in tam pride prav. Evo, tale Zoom me že opozarja, da se čas počasi steka, ampak nekaj ga najbrž je. Ki sem ostal, se pravi aventurin, pomaga stabilizirati finančno stanje. Prinaša uspeh in veselje, v zakonu pa povečuje ljubezen ter sožitje. Deluje zelo, zelo globoko in spodbuja intuitivno.
tako kot roževec, ki ga tukaj še nismo obravnavali, je zelo primerno darilo za mlade ljudi in mlade družine. Prebuja občutke kreativnosti in mentalno jasnost. Zeleni aventurin povečuje ustvarjalnost, naše dojemanje in prinaša voljo do dela ter izboljša spomin. V preteklosti so ga pri igrah na srečo uporabljali kot srečni kamen. Jaz sem že slišal in tudi videl, sicer v kazinoju nisem bil že 20 let, ampak videl sem modela, ki je imel v žepu kamen in mi takrat ni bilo nič jasen. Skoraj prepričan sem, da je imel v žepu in ga ob stavah držal v roki zeleni aventurin. Aventurin je kristal blaginje, ki ne samo, da prinaša blagostanje, temveč nam pomaga tudi izbrati pravo pot in v naše življenje pritegne nove priložnosti. Takle kamen je dobro imeti pri sebi tudi, če se odpravite na kakšen razgovor za novo službo oziroma greste, ne vem, šefa žohat za kakšno povišico, torej tale aventurin bo dal pravo vibracijo. Takle aventurin, verjamem, da v večjih proporcijah uporabljajo ljudje tudi pri izdelavi kristalnih mrež za vrtove in hiše za zaščito pred zemeljskimi sevanji. Če ga imamo ob sebi, upija elektromagnetni smog in nas ščiti pred onesnaženjem iz okolja, kot zaščita deluje tudi pri mobilnih telefonih. Popolnoma varuje pred negativnimi situacijami in jih obrne v dobro. Zeleni aventurin spodbuja sočutje, empatijo in ustrajnost. Popelje nas nazaj v preteklost, da najdemo svoje vire zadovoljstva, se pravi, če se kdaj počutimo slabo, s pomočjo zelenega aventurina najdemo občutke zadovoljstva na bazi nekih preteklih dogodkov. In nazadnje, moško in žensko energijo drži v ravnotežju ter blagodejno deluje na srce. Evo, toliko sem imel danes zapovedati o zelenem aventurinu. Upam, da je bilo komu všeč, upam, da je komu koristilo. Če se komu zdi brez veze, je pa tudi seveda legitimno. Zdaj še enkrat pozdravljam tiste, ki ste bili toliko korajžni, da ste prižgali kamere. Vsakič znova vas bom spodbujal, tako da vas bom na koncu videl vse. Zelo fajn se mi zdi gledati, kaj moje početje, kaj moje govorjenje povzročil ljudeh. Tako da tistim, ki imate kamere, še enkrat hvala. Zdaj gremo še na manifestacije obilja. Tako da prosim, tisti, ki imate to možnost, naslonite se nazaj, globoko zajamte sapo skozi nos, kot pravi pravilo, sprostite se, zadržite to sapo nekaj trenutkov v sebi in jo, če vam tako ustreza, počasi izdahnite skozi usta. Če se je v vas nabral kaj besa oziroma nevolje slabih občutkov, jih pa pihnite skozi usta z vso mogočo vesolno silo. Ok, današnje afirmacije gredo takole, jaz jih bom prebral, vi si jih poskuste pa ponoviti, bodi si na glas ali pa v svojih mislih. Meni bo pri meditaciji oziroma afirmacijah pomagal citrin. Hvaležen sem za vse obilje, ki teče v moje življenje. Ko si dovolim občutek več obilja v svojem življenju, se mi odpre več vrat. Dan začnem v hvaležnosti za to, kar že imam in za vse življenjske blagoslove, ki me še čakajo. Bogastvo na različne načine nenehno preteka v moje življenje. Delujem uravnotežen z energijo bogastva in obilja. Moja dejanja ustvarjajo stalno bogastvo, blaginjo in obilje. Sproščam vsako blokado, ki me ovira pri prejemanju blaginje. V finančnem smislu sem bogat, denar pa sam po sebi priteka k meni.
Vsak dan privabljam v svoje življenje vedno več obilja. In še zadnja deseta. Sem odprt in pripravljen privabiti obilje v svoje življenje. Evo, toliko sem jaz imel pripravljenega za današnje jutro. Zdaj le vam bom dal čisto za konec še eno pesemco, ki je tudi afirmativna. Hkrati vas vabim na nekaj, kar bo na vrsti na programu jutri zvečer in čemur se reče in se bo reklo Kozorogovi dosjeji, voditelja te večerne oddajce, če tako rečem, vam ne bom izdal, ampak vse ste dovolj inteligentni, da boste ugotovili, k čemu vas vabim, torej jutri zvečer, mislim, da smo se dogovorili za 8 uro, vabljeni na 1 uro pumpanja. 1 ura pumpanja. Zdaj bom zaključil z naslednjo pesmijo. Želim vam lep dan. Hvala, ker ste me poslušali. Če kdo želi dati kakšen komentar, ga bom vesel. Če ne želi, ja pač ne bom vesel, ampak hvala, ker ste me poslušali. Marko, malo sred. Gremo s še eno afirmativno pesmijo. Vem, da danes bo srečen dan, to sem začutil že zjutraj. Zagotovo danes bo srečen dan, tudi to se zgodi. Vem, da danes bo srečen dan, to sem začutil že zjutraj. Zagotovo danes bo srečen dan, tudi to se zgodi. Morda se geni bo res nekje rodil in vojna se bo končala tam, kjer si vsi želeli. Vem, da danes bo srečen dan, to sem začutil že zjutraj. Zagotovo danes bo srečen dan, tudi to se zgodi. Začutil že zjutraj, upam pa, da bo srečen dan, prav za vse ljudi, prav za vse ljudi, prav za vse ljudi. Evo, točno tako smo prišli do konca. Vem, da danes bo srečen dan, prav za vse ljudi. Ne vem, če je kdo opazil, kakšno majico imam, s katerim napisam danes gor. Great dads get promoted to great granddads. Jaz sem še vedno pod vtisom informacije, da bom znova postal starfather oziroma dedek. In evo, tukaj le imam za svojo bodočo vnučko naštrikane ene majčkene, kaj bi temu.